Glede na to, da je Mitja Konič umetnik, ki je bolj zaslovel s svojimi razstavami v tujini, mogoče ni odveč, če za začetek začnemo z nekimi biografskimi podatki. Namreč študiral je slikarstvo na Akademiji za likovno umetnost v Ljubljani pod mentorstvom profesorjev Gustava Gnamuša in Jožefa Muhoviča. Nato pa je nadaljeval mojstrski podiplomski študij v Dresdnu pod okriljem zelo prestižne štipendije DAD in tam je bil njegov mentor Christian Seri, ki je specialist za eksperimentalno in interdisciplinarno slikarstvo. Torej, nemški prostor, v katerega je Konič stopil leta 2012 in v njem ostal tako rekoč do te razstave, sprva Dresden, potem pa bavarska prestolnica fizično, torej nemški prostor, seveda fizično in pa tudi mentalno oziroma likovno ga je zaznamoval v tem smislu, ker je pač spremljal tudi sodobno produkcijo v Nemčiji, ki je seveda zelo vpeta v te globalne trende. Po drugi strani je tudi sam nekako se nagiba k nekaterim zelo znanim kultnim nemškim umetnikom, če omenim samo Gerharda Richterja in Anselma Kieferja, ki sta Koniču nekako, bi rekel, sorodna zgolj v smislu kontemplativnosti, nikakor pa ne po vsebini ali po formi. Torej, naslov razstave je hkrati tudi naslov enega od monumentalnih platen in je hkrati pravzaprav nek siže teh principov in pogleda Mitje Koniča na sodobno slikarstvo oziroma na svoje delo in konec koncev tudi njegov pogled na svet v smislu ljubezni do usode, ker pač celotno svoje delo, ves svoj napor od študija in pa svoje bivanje v Nemčiji, skratka na vse svoje dosežke, seveda tudi na razstave in pa na same principe dela gleda kot na neke vrste usodo v svojem življenju in to potem poskuša izraziti ne toliko skozi vsebino ali formo, temveč bolj v tipološkem smislu. Namreč pojem tipologije je za Mitjo Koniča zelo pomemben, saj temu posveča precej razmisleka. Namreč na vsak način se želi izraziti avtentično in pravzaprav odkriti nek nov način izražanja skozi čisto slikarsko izkušnjo, ne oziraje se na trenutne likovne trende ali pa pač na neke specifične pojave skozi zgodovino umetnosti. Treba se zavedati, da Mitja Konič precej dobro pozna tradicijo modernega in postmodernega slikarstva. Deloma se spušča tudi v razmisleke o klasičnem, tradicionalnem slikarstvu in nekatere aluzije na vsa ta obdobja
so prisotne tudi na teh platnih v Samostanski cerkvi, kjer se Konič predstavlja pravzaprav najbolj razširjeno do sedaj na slovenskih tleh. In če se mogoče samo osredotočimo na modernistično tradicijo, potem je gotovo ta njegova težnja po avtentičnosti, po noviteti, potem da odkrije nek absolutni likovni izraz, ki bo zadovoljil njegova premišljevanja in hkrati tudi neke iracionalne poglede. Je to nek moment, ki seveda sodi v sam modernizem. Po drugi strani, če ga primerjamo s postmodernizmom, lahko rečemo, da je neko sorodstvo v tem smislu, da gre za slabljenje zgodovine oziroma da sta konkreten prostor in čas in sama konkretnost in tudi sam družbeni kontekst jih ne reflektira, kot bi pač pričakovali od nekega umetnika, ki je zelo vpet v čisto slikarsko izkušnjo. Zelo zanimivi so pa tudi relikti tradicionalnega slikarstva. Recimo na nekaterih platnih imamo aluzije na renesančne mojstre v smislu obravnave renesančne draperije. Potem imamo tudi aluzije na baročno slikarstvo. Na vsaj dveh platnih prepoznamo obrise baročnih angelov. In pa če gledamo tudi z vidika iluzionističnega pristopa, namreč Mitja Konič postavlja predvsem velika platna v prostor in jih včasih preračuna na gledalca. Je to nek fenomen, ki ga poznamo seveda že od renesanse dalje in tudi v tem pogledu je seveda nekako lahko dojamemo to kot aluzijo na samo renesanso oziroma na preteklost. No, ena od osnovnih značilnosti njegovega dela je gotovo združevanje abstrakcije in figuralike in sicer na nek specifičen način, zopet v smislu iskanja nekega neznanega prostora, ki še ni bil zaseden v zgodovini slikarstva. In iz te potrebe izhaja tudi to, da Konič samo slikarsko platno obdeluje na ekspresiven, precej nenavaden ali pa recimo drugačen način, netipičen. Deloma že to izhaja iz tega, ker so nekatera platna izjemno velikih dimenzij, tam do 3-4 metre in nekatera zahtevajo tudi da jih umetnik obdeluje na tleh. Nekatera platna so tudi sestavljena. Zdaj, tisti osnovni moment, ki ga pa razlikuje od drugih ali recimo od večine umetnikov, ki jim je pač osnova čista slikarska izkušnja, je praskanje iz podlage same, ki je pač nek moment, s katerim na koncu vdahne samemu delu nek drug svojstven pečat. In tu je še razmerje med figuro in nekim brezprostorjem, namreč dosti teh figur je izrisanih z risbo. In risba kot taka ima zelo pomembno vlogo v celotnem slikarskem postopku in tudi pri delih, ki so čista risba, dobivamo
pravzaprav občutek, torej slikarski občutek. V tem smislu gre za zelo domiselno in subtilno združevanje risarskih in slikarskih oziroma vizualnih elementov, ki jih zna Konič potem zelo inovativno integrirati v neko občutljivo celoto. Torej, platna velikih dimenzij so vsekakor ena od njegovih značilnosti. Nenazadnje tudi sami barvni toni, barvna lestvica, zelo tipična, prevladujejo temne barve, črna in neke vrste metalni kolorit, tu in tam z odtenki modre. Vse skupaj deluje zelo ornamentalno, enigmatično. Tu in tam sledimo obrisom figur, jih prepoznavamo ali pa tudi ne. Na eni strani Konič zelo subtilno odpira ta prostor, v katerega spušča gledalca, po drugi strani pa ga pravočasno zapre in ga na nek način pusti v nekem skrivnostnem občutju. In nekatera dela pač poskušajo tudi z nekimi perspektivičnimi sredstvi dinamizirati opazovalca oziroma gledalca, ali pa pač skozi neko idejo, ki je mogoče že prav tako znana iz zgodovine slikarstva. Recimo takšno delo je Ptičji svet, v katerem si je pač Konič predstavljal, kako naj bi svet izgledal skozi ptičje oči, in je potem seveda skušal to ponazoriti na platnu. In učinek je relativno ornamentalen, medtem ko pri drugih platnih je ta figuralni motiv, s tem pa tudi narativni motiv bolj izrazit in prevlada neke bolj lirične momente.